širjenje pljuč. Zakaj potapljači vedno poudarjajo pomembnost tega, da pod vodo nikoli ne zadržujemo diha? Pomislite na jopič. Da preprečimo strganje zračne vreče, je jopič opremljen z enim ali več varnostnimi ventili, ki zavirajo preveliko polnjenje in izrinejo odvečen zrak, da preprečijo previsok notranji tlak. Vaša pljuča so v marsičem podobna zračni vreči jopiča, vendar niso opremljena z varnostnimi ventili za preprečevanje previsokega pritiska. Če imate usta zaprta ali zadržujete dih med tem, ko se dvigate, bo v pljučih nastal previsok tlak in povzročil resne poškodbe. Pljuča so narejena iz občutljivega tkiva, ki ga sestavljajo milijoni zračnih mešičkov ali pljučnih alveol. Če so pljučni mešički med dvigovanjem zaprti, bo notranji pritisk v pljučih višji od zunanjega. Ta razširitev lahko povzroči poškodbe v tkivih in deformira alveole. To stanje imenujemo prevelika razširitev pljuč in pljuča lahko počijo. Če se to zgodi, zrak iz pljuč lahko prodre v različne dele telesa, odvisno od vrste poškodbe, ki je nastala. Ena od možnih posledic je sesedeno pljučno krilo. Pljuča začasno ne morejo opravljati svoje naloge. Zrak, ki je ušel, se lahko nabere tudi v območju srca, kar povzroči stanje, ki povzroča bolečine in palpitacije, spremembe bitja srca. Zrak se lahko nabere tudi pod kožo, navadno v okolici ramen in vratu. Resnejša poškodba nastane, če počijo alveole in pri tem počijo tudi kapilare. Mehurčki zraka lahko preidejo v pljučno veno, srce pa to kri potisne naprej v arterije, kar povzroči redukcijo ali blokado v krvnem obtoku v določenem delu telesa. To je resna poškodba imenovana arterijska zračna embolija. Ker se zračni mehurčki navadno dvigajo, se primankovanje krvi lahko pojavi v možganih, kar povzroči stanje znano kot cerebralna ishemija. Resnejših poškodb se lahko izognemo na enostaven način. Nikoli ne zadržujte diha med dviganjem, obdržite regulator v ustih in venomer izdihujte, če ga morate vzeti iz ust.